Spoštovani minister za okolje in prostor, magister Andrej Vizjak, spoštovani predsednik Zveze geodetov Slovenije, magister Gregor Klemenčič, cenjeni udeleženci, ostali visoki gosti in vsi tisti, ki nas spremljate na daljavo, gospe in gospodje, Državni svet Republike Slovenije ali kot mu mi svetniki sami radi rečemo slovenski drugi dom parlamenta, je inštitucija, ki se dobro zaveda pomena znanja, pa tudi kompetenc za razvoj naše države, predvsem pa njeno nepogrešljivo vlogo pri upravljanju in načrtovanju politik prostora in okolja. Prav zato sem res počaščen, da vas lahko pozdravim in nagovorim tudi kot predsednik Državnega sveta na že kar 48. geodetskem dnevu. Današnji dan se bo sicer vrtel okrog kakovosti prostorskega načrtovanja in vloge geodezije pri sprejemanju odločitev v prostoru in času, spoznali bomo številne primere dobrih praks. Pa vendar se na tem mestu poraja tehten premislek, koliko modrosti in poguma bomo v Sloveniji premogli, da se to vrstnih vprašanj, izzivov, dilem, lotimo končno bolj celovito in malce drzneje. Težko se bomo znebili teže bremena nenehnega parcialnega reševanja ali flikanja, kot temu politično radi rečemo. A da bi to dosegli, moramo znati sodelovati, se povezovati, si prisluhniti in se na koncu skupaj odločiti. To vrstni dogodki in strokovne razprave na najvišjem nivoju so odlična priložnost, da le naredimo kakšen korak v to smer. Zdi se mi, da prepočasi napredujemo v tem procesu in to kljub temu, da je naš skupni cilj zagotoviti transparentnost in ažurnost postopkov. Državni svet kot politično telo, ki zastopa široko paleto interesov naše družbe, je pogosto naslovnik za tovrstne pritožbe oziroma pripombe strokovne in laične javnosti. Javna geodetska služba je služba, ki ima svojo delujočo regionalizirano strukturo in za kakovostno izvajanje svojih nalog potrebuje stabilno okolje z jasno oblikovanimi cilji. Spremembe politik in pretresi na področju financiranja pa puščajo tudi na tem sistemu neljube posledice. In kako to vse skupaj preseči? Če stopimo korak nazaj in pogledamo celostno sliko. Slovenija je bila v obdobju 2007-2013 uspešna pri črpanju evropskih kohezijskih sredstev, se je bilo za dobrih 4,2 milijarde evrov izdatkov, kar pomeni 102,8% vseh razpoložljivih evropskih kohezijskih sredstev. Dobro črpanje. V trenutnem programskem obdobju žal ne kaže tako dobro. Se je bilo do zdaj počrpani zgolj slabih 40% dodeljenih evropskih kohezijskih sredstev, glede na težave pri pravočasnem sprejemanju strateških in izvedbenih oziroma prostorskih dokumentov za prihodnje programsko obdobje, pa je vprašljivo celo uspešno črpanje teh sredstev v obdobju 2021-2027. Včeraj se je v Državnem svetu obiskal predsednik vlade gospod Janez Janša, ki je v svoji predstavitvi izpostavil kot največjo skrb, ki jo ima Slovenija trenutno pred sabo, bojazen, da nam v naslednji finančni perspektivi ne bo uspelo počrpati priborjenih sredstev, čeprav je Sloveniji namenjenih največ evropskih sredstev do zdaj. Razlog za to je med drugim tudi odsotnost vizije na državni ravni, ter posledično tudi na ravni lokalnih skupnosti. Če ne želimo ponovno zamuditi vlaka oziroma da bi sredstva ostala nepočrpana, bi bilo treba čim prej sprejeti regionalne razvojne programe. Tu vidim kot ključno potrebo po ustanovitvi pokrajin kot razvojnih entitet, kot umestnih stopenj med državo in občinami, vsekakor z večjo veljavo in avtonomnostjo, kot so dodeljene sedaj razvojnim regijam. Pokrajine bi kot pravne osebnosti imele tako lahko pozitiven vpliv na črpanje evropskih finančnih sredstev, saj bi s sodelovanjem med pokrajinami lahko financirali največje projekte in tako dvignili odstotek izkoriščenih sredstev in prav na področju urejanja prostora in okolja smo najbolj ranljivi.
Gospe in gospodje, če bi sedeli v klopeh z državnimi svetniki na naših sicer zelo vsebinskih in konstruktivno kritičnih razpravah, bi se preobjedli kritik na svoj račun. Župani so vse bolj glasni, da bodo lokalne skupnosti zadušili z birokratizirani postopki na področju prostorskega urejanja in urejanja voda. Vrsto pozitivnih sprememb res da prinaša osnutek novega zakona o urejanju prostora ZUREP 3, kjer so predlagane nekatere ključne spremembe za odpravo administrativnih ovir, ki bodo pospešile sprejemanje prostorskih aktov, pa vendar je vrzel, ki je nastala v vseh teh letih, težko premostiti zgolj spremembami posameznih zakonov. Slovenija potrebuje sistemske spremembe na tem področju in prav je, da do njih pridemo skozi dialog politike in stroke. Prvo zato izkoriščam to izjemno priložnost, da vas povabim državni svet. Naši posveti, razprave, okrogle mize, zborniki redko naletijo na gluha ušesa. Oblikujemo jih skupaj kot partneri v dobro Slovenije in njenih državljanov. Gospe in gospodje, v državnem svetu Republike Slovenije sedim sedaj že 13 let. Največkrat slišan stavek, ki pride z raznih ministrstv, je pustimo to, ta zakon ni primeren za nadaljno obravnavo, čakamo na sistemsko ureditev. Nekatera čakanja na sistemske ureditve doživljam že 13. leto zapored, pa teh sistemskih rešitev še ni. Jaz moram nekako kot človek in politik vam povedati, da se mi zdi, da smo zreli za eno resetiranje sistema. Zakaj v mnogih delih zakonodaje, tudi te, ki zadeva rabo in izrabo prostora, smo nekam zašli in zgodi se nam, da posamezni zakoni, specialni zakoni nadglašujejo sistemske zakone in se ukvarjajo z materijo, ki dejansko pritiče sistemske zakonodaje. In prišli smo v slepo ulico, kjer nobena politika oziroma nobena vlada ne želi odpirati nekaterih zakonov, kar s tem dregne v sistemski osir. Enkrat bo pa treba zvrati pogum, se lotiti revizije pravnega sistema in vse tisto, kar ne spada v področne zakone, prestaviti v sistemske. Sistemskih se pa lotevati, tako kot pravijo, s tresočo roko in z zelo globokim premislekom. Tu je mesto stroke in mislim, da je stroka dovolj časa nekako prenašala parcialne politične rešitve in odločitve in da je čas, da spregovori o tem, kaj je potrebno narediti, da se stanje uredi. Najbrž ne bo lahko, ampak jaz sem vedno optimist, še bolj pogosto pa trmast. In če včasih z izgubo bitke najdemo pot, da zmagamo vojno, je čas, da se svojih bitk lotimo, marsikakšno zgubimo. Vojna je dolgotrajna, nedvomno pa stroka v takih vojnah zmaga. Jaz sem to puščam kot popotnico, obenem pa tudi željo po sodelovanju z državnim svetom. Smo majhna, ampak varna vhodna vrata na politični parket, kjer je stroka lahko slišena brez bojazni, da bi politika vzela miro zaradi tega, kar zagovarja resnico. Želim vam uspešno delo, tvorne razprave in nasvidenje, povabljeni v državnem svetu. Hvala.